pogovoru, ki je zelo enostavno, ne delati razlik med deklicami in dečki. Vsi si želijo avtomobilčke in punčke. Torej, to je najbolj pogosta delitev po spolu. Torej to, da dečki manj pogosto rečejo, da bi punčko, in deklice manj pogosto, da bi imele avto kot igrače, je pa že učinek vzgoje. Že smo skozi pravzaprav ta prve mesece in pa leta otroke pravzaprav naučili tega razlikovanja igrač, ki bi bile primerne za eni ali drugi spol, in jih začeli s tem igračem tudi vedno bolj usmerjati v neko stereotipno ravnanje. Tako da moje priporočilo je, da kar že v prvem mesecu presežemo to delitev in se bomo lahko sami prepričali, vsak starš posebej, da je pravzaprav ta delitev arbitrarna in neživljenjska v otrokovi.